V okviru projekta je vsaka šola izoblikovala svoje mini podjetje. Cilj tega projekta je razvijanje podjetništva, spoznavanje drugih držav, bogatenje oziroma izpopolnjevanje angleščine in pa predvsem druženje. Po predstavitvah učencev iz vsake države so se v telovadnici šole v sklopu bazarja preizkusili tudi v prodaji svojih izdelkov. Vsaka država se predstavlja svojimi več ali manj tipičnimi izdelki, od začimb, peciva, izdelkov iz različnih materialov. They learn how to produce a product, how to sell it, how to advertise it, to encourage people to buy it. Kako pa na projekt gledajo učenci? Projekt se je izredno dobro prijel med sošolci, zaradi tega, ker so veseli, da smo se začeli družiti. Najprej so bili vsi živčni, kaj se bo zgodilo, a se bomo lahko sporazumeli, ampak situacija je ful laka, malo mešamo jezike, tako da je super in vsi smo veseli. Se učimo v bistvu poslovanje, kako kaj deluje, učimo se dobrodelnosti, delanja sami, se znajdemo v situacijah, jezike se učimo, predvsem tu je poanta tega projekta. Izkupiček od bazarja bodo namenili v dobrodelne namene, učenci in učitelji iz partnerskih držav pa bodo v Dolenjskih Toplicah vse do konca tedna.